Moj najbolj zgoden spomin iz otroštva so babičini piškoti. Tisti, ki so narejeni še na strojček. No, kot otrok sem bila vodnik slepih in slabovidnih in moj oče je bil solist v pevskem zboru slepih in slabovidnih Karel Jeraj. To je bilo zame nekaj najlepšega. Spomin na moje otroštvo sega v zimske čase, ko sta me starša odpeljala na Vogo, da sem lahko pri svojih, mislim na 5 letih, prvič videla sneg in to se mi je zdel zares kot en tak pravličen svet. Najbolj se spomnim zajtrkov s kanarčkom. Bil je živo rumen in vsako jutro je terletel na mizo in nam kradel krožnikov. Moj prvi spomin iz otroštva je prijeten vonj babične kopalnice. Po neki čudoviti kombinaciji pralnega praha in mila.